Hello, Slovenia. Hello, Slovenia. Hello. Hello, Slovenia. Hello, Slovenia. Ule pijejo vodo iz enega logorja. Šola, učilnice. Za malo večje otroke je pa zmanjkalo učilnic, zato so kar odzuni pod drevesom. Klopi so prinesli ven in tablo, zdaj bo pa učiteljica predavala. Da še pokažem, kje so. Tukaj je ograja, pa izhod. Zdaj pa še tukaj nekaj delajo. Ampak to ne ovira pouka.